koncu zadnjega dela sem rekel, da Huawei Watch GT6 serija ponuja veliko spremljanja telesne vadbe. No, dejansko jih ponuja več kot 100. Wow, hudo, meni bi to kot športniku ful pomagal. Recimo, ko bi imel uro na zapestju med tekom, ali pa ko bi fuzbal igral, basket igral, ali pa spremljal katerokoli od drugih 100 vat, ki so na voljo na tej uri. Ena izmed glavnih novosti je pa funkcija virtualni merilnik za kolesarje. Ta meri FTM oziroma povprečno moč poganjanja, ki jo kolesar porabi v eni uri. Baje je tako dobra, da sploh ne nucate zunanjega merilnika. Ne rabite pa nama zaupati. Zaupite Pogačarju, ki jo bo uporabil na svojem Pogi Challengeu. Imate pa še 3 funkcije, ki so ekskluzivne za Pro model. Prva taka je trail running oziroma tek po brezpotju, kjer s pomočjo Sunflower Positioning sistema daje še bolj natančne rezultate teka. Ostali 2 pa sta spremljanje igre golfa in potapljanje na daljih do 40 metrov. Druge opcije ne bom še sprobavati, ker me je strah. Prva opcija se pa sliši ful zabavno, tako da upam, da jo bo še enkrat sprobal. Ok, Davor, zdaj sem predstavljal vse glavne funkcije, kjer se pa splača kupiti? Na ekranu sta ceni za oba modela. Meni sicer bolj všeč Pro model, zaradi tega, ker izgleda bolj premijski, ampak v bistvu z nobenim ne morete nekaj ful zgrešiti. Bravo, Davor, zelo lepo si to povedal. V bistvu izberite si tisto, ki najbolj izpolnjuje vaše potrebe.